Doživela je gospodarski čudež, edinstveni primer Zahodne Afrike. In postala je krizno žarišče. Kako naprej? Leta 1960 je dežela iz nekdanje francoske Zahodne Afrike, znana tudi pod imenom Spodnja Volta, postala neodvisna država slonokoščena obala. Za krmilo je sedel Felix Houphouet Boigny, ki je vzdrževal gospodarske stike tako s sosednjimi državami kot tudi z Zahodom, še posebej Francijo. Državo je usmeril v agronomijo in vanjo privabil priseljence iz vse soseščine, ki so ustvarili kilometre nasadov širom po deželi. Država je doživela pravi afriški gospodarski čudež, prebivalstvo se je potrojilo. Kriza v 80-ih je prizadela tudi slonokoščence, cene kakava so padle, prej 10-odstotna gospodarska rast se je ustavila. Državni dolg je začel naraščati, razširila sta se kriminal in korupcija. Boigny je leta 1993 umrl in nasledil ga je njegov izvoljenec Henri Konan Bedi, ki je poleg tega, da ni povrnil gospodarske rasti z nacionalistično politiko, ustvaril tudi podlago za medetnične konflikte. Leta 1999 je vojska izvedla državni udar in oblast je prevzel general Robert Guei. Kljub temu, da je na volitvah 2000 izgubil, se je z oblasti umaknil šele po ljudskih nemirih. Leta 2002 so uporniki z severa izvedli državni udar in zasedli severno polovico države. Da bi ustavile nemire, so mejo med severom in jugom branile francoske enote. Do leta 2010 so se razmere toliko umirile, da so lahko izvedli volitve. Ker je predsednik Laurent Gbagbo za las izgubil, je sodišče razveljavilo volitve v 7 okrajih ter mu s tem zagotovilo zmago, kar je vodilo v novo državljansko vojno. Francija je tokrat podprla zmagovalca volitev Alassane Ouattara, ki sedaj vodi državo v relativnem miru, ki ga pomagajo vzdrževati tudi mirovne sile Združenih narodov. Vendar lahko kadarkoli ponovno poči. Pred slonokoščenci je težavna naloga, če želijo doseči nekdanji uspeh. Slonokoščena obala je namreč dežela kontrastov. Na eni strani Abidjan s skoraj 4 milijoni prebivalcev, prestolnica vsem razen v imenu. Tu je največje pristanišče in sedeži večine podjetij v državi, mednarodno letališče. Mesto je znano tudi po nebotičnikih, a že lučaj kamna od osrednjega romarskega središča najdemo tudi prostrana barakarska naselja. Kljub temu, da mesto že 30 let ni več uradna prestolnica, je tu še vedno večina vladnih uradov in veleposlaništev. Za razliko od stolpnic in hrupnega abidžanskega vrveža, pa večina prebivalstva še vedno živi v vaseh, preprostih hišah, grajenih iz ilovice in slame, pogosto brez elektrike in vodovoda, še vedno tesno povezani v vaške skupnosti, navadno tudi s hierarhično urejenimi družbenimi odnosi. Na drugi strani San Pedro, mesto zgrajeno na močvirju šele po osamosvojitvi, je drugo največje pristanišče, okno v svet tudi za več sosednjih držav in hkrati eno največjih barakarskih naselij v Zahodni Afriki. Mesto je tudi mešanica vseh plemen in narodov slonokoščene obale, ki so se priseljevali sem, ker so tukaj našli delo.
Severno od San Pedra leži Isija, spokojno romarsko središče znano po Mariji z Jezusom, ki lomi verige sužnjim. Jamos v Kronam že s svojimi širokimi ulicami pokaže, kakšna prestolnica si želi postati, čeprav bo treba še marsikaj postoriti, da to resnično postane. Medtem ko nam že danes dih zastane ob veličastni katedrali Kraljice Miru, ki resnično presežejo vse naše predstave. Mnogi se zgražajo nad razsipnostjo preko 7000 kvadratnih metrov vitražev in drugega okrasja najvišje cerkve na svetu sredi revščine v državi, zato podatek, da jo je predsednik Hufej Bojni plačal iz lastnega žepa, vsekakor ni nepomemben. Poleg pa se že gradita tudi bolnišnica in univerza za revne kot izpolnitev pogoja, ki ga je postavil Vatikan za posvetitev katedrale. V mestu najdemo še največjo mošejo v državi, predsedniško palačo in UNESCO-vo fundacijo za mir. Ob cesti, ki povezuje parlament z letališčem, bodo v prihodnosti stali vsi pomembni državotvorni organi, šole, medijske postaje, ambasade in drugi. Če je trenutna prestolnica še v gradnji, pa je prva iz kolonialističnih časov začela že nekoliko propadati. Danes je Grand Bassam središče ročne obrti, priljubljena popotniška točka in z opisom na UNESCO seznam svetovne dediščine si morda lahko obeta boljše čase. Uradni jezik Slonokoščencev je francoščina, vendar pa se še vedno uporablja tudi preko 60 lokalnih jezikov, kar je tudi eden od razlogov, da okoli polovica vseh šoloobveznih otrok ne hodi v šolo. Čeprav je šola brezplačna, so stroški povezani z njo za mnoge previsoki, zato je nepismenih ljudi skoraj polovica. Tudi sicer šolski sistem deluje slabo, saj so učitelji pogosto slabo izobraženi, marsikdaj pa k pouku enostavno ne pridejo. Malo maturo, preizkus znanja ob koncu osnovne šole opravile 17% učencev, najuspešneje v zasebnih šolah. Maturo opravi zgolj četrtina dijakov. Čeprav je letos ponovno odprta univerza, pa kdor le more, študira v Severni Afriki, Evropi ali Ameriki. Evropa in Amerika predstavljata sanje za večino mladih Slonokoščencev, ki doma težko dobijo delo. Če preglede za nekatere bolezni, denimo malarijo, krije država, pa morajo bolniki sami, preden so sploh pregledani, s seboj prinesti vso sanitetno opremo in zdravila, če ostanejo hospitalizirani, pa še hrano in denar za posteljo. Čeprav v javnih bolnicah vladajo slabi higienski standardi, si že te mnogi težko privoščijo. Boljše zasebne bolnišnice pa so za večino enostavno predrage. V zadnjih letih se ponovno pojavljajo mnoge bolezni, ki so že bile izkoreninjene, kot denimo rumena mrzlica in otroška paraliza, saj nekateri državljani, predvsem muslimani, odklanjajo brezplačna državna cepljenja.